Kakšna naj bo slovenska družba oziroma država, da boš v njej lahko izkoristil svoje potenciale? Slovenija mora definitivno biti veliko bolj povezana, kot je sedaj, saj kot narod. Daj se, prosim, ne. Slovenija. Prelepa podalpska država, ki v neuke tujerodne duše nemalokrat zamenjajo za Slovaško. Država, ki meri vsega 20.273 kvadratnih kilometrov, kljub temu pa premore takšne geografske čudeže. Na severu se razprostira alpsko visokogorje, nekoliko niže na primorskem se nam odpira pot v Jadransko morje, na vzhodu države pa se že začenja velika panonska nižina, značilna za Srednjo Evropo. Vse to na tako majhnem prostoru. Zgodovina Slovenije traja vse od prvih naseljevanj Slovanov v 7. stoletju pa do danes. Čeprav se ime Slovenija pojavi šele leta 1834 v knjigi ruskega zgodovinarja Jurija Venelina, Starodavni in današnji Slovenci. Isto poimenovanje se pojavi še 10 let kasneje, v pesmi Jovana Vesela Koseskega. Zbor od poslancev slovenskega naroda se je oktobra leta 1943 odločil za vključitev Slovenije v Novo Jugoslavijo, ki je bila ustanovljena na zasedanju Avnoja v Jajcu novembra istega leta in bila dve leti kasneje razglašena za Federativno ljudsko republiko Jugoslavijo. Do leta 1947 je bila nacionalizirana vsa zasebna dejavnost. Leta 1963 se je preimenovala v Socialistično federativno republiko Jugoslavijo, kot jo mnogi danes poznamo. Slovenija pa je postala Socialistična republika Slovenija. Slovenija se je gospodarsko hitro razvijala. Ustvarjala je kar 2,5-krat večji družbeni produkt od državnega poprečja, kar je krepilo narodno zavest. Kljub temu so se v veliki večini vsi še videli kot Jugoslovani. Jugoslavija je v očeh mnogih bila dokaz, da kljub številnim kulturnim, nacionalnim ter ideološkim razlikam lahko država funkcionira, če ima avtoritativnega voditelja, kot je to bil Josip Broz Tito. Njegova smrt 4. maja leta 1980 je bila začetek konca države, za katero so mnogi mislili, da enostavno ne more razpasti. Kmalo so se začele gospodarske in politične razmere zaostrovati, kar je v 10 letih privedlo do konca Socialistične federativne republike Jugoslavije. Množičnejše zahteve po demokratizaciji in odpor proti centralistični Jugoslaviji je sprožila aretacija in sodni pregon tako imenovane četverice. 8. maja leta 1989 so na protestih opozicijske stranke podale Majniško deklaracijo, v kateri so zapisali, da želijo živeti v suvereni državi slovenskega naroda. Na prvih večstrankarskih volitvah aprila 1990 so se nove nastale stranke pod vodstvom Jožeta Pučnika povezale v demokratično opozicijo Slovenije. Nova vlada pod vodstvom Lojzeta Peterleta se je zauzemala za ohranitev slovenske avtonomije,
ter za preobrazbo Jugoslavije v konfederacijo. Tako se je koalicija odločila za plebiscit v samostojni Sloveniji. Plebiscit je bil izveden 23. decembra 1990, tri dni kasneje pa so bili objavljeni rezultati plebiscita, na katerem se je 82,2% Slovencev odločilo za samostojnost Slovenije. Tako je bila takratna vlada obvezana v 6 mesecih pripraviti vse, da Slovenija postane samostojna in suverena država. Slovenska vlada je 25. junija sprejela deklaracijo neodvisnosti Republike Slovenije in ustavni zakon. Naslednjega dne je bila svečana razglasitev državne neodvisnosti na Trgu Republike v Ljubljani. Z razglasitvijo neodvisnosti Slovenije se ni strinjala jugoslovanska vlada in jo je poskušala preprečiti z akcijo jugoslovanske armade. Jugoslovanska armada v Sloveniji je v noči razglasitve slovenske neodvisnosti začela zasedati mejne prehode Slovenije, s čimer se je začela 10-dnevna vojna. 7. julija je bila po posredovanju evropske diplomacije na sestanku med jugoslovansko in slovensko delegacijo podpisana Brionska deklaracija. Republika Slovenija je ohranila nadzor nad svojim ozemljem, slovenske sile so odpravile blokado jugoslovanske armade. Predsedstvo Socialistične federativne republike Jugoslavije je 18. julija sprejelo odločitev, da se jugoslovanska ljudska armada v 3 mesecih z orožjem in opremo umakne iz Slovenije. Zadnji vojaki so Slovenijo zapustili skozi koprsko pristanišče v noči z 25. na 26. oktober. Kaj že snemamo? Ja, vse. Kakšna naj bi slovenska družba oziroma država, da boš v njej lahko izkoristil svoje potencijale? Slovenija mora definitivno biti veliko bolj povezana, kot je sedaj, saj kot narod. Daj se, prosim, ne? Slovenija mora biti definitivno veliko bolj povezana, saj kot narod moramo stati kot eno. Saj smo to živeli skozi celotno zgodovino in smo zmožni tega. Saj smo na podlagi, da smo se osamosvojili ter da smo nekako ohranili naš jezik skozi in našo kulturo skozi celotno zgodovino. Slovenija definitivno mora biti kot družba veliko bolj povezana, saj če smo povezani oziroma sodelujemo kot eno, lahko naredimo karkoli hočemo. Kakšna naj bo sodobna slovenska država oziroma družba, da boš v njej lahko izkoristil svoje potencijale? Kot Slovenci bi mogel tudi najprej razbliniti predsodke neke do vseh in ras in spolov in nekih socialnih statusov. Potem bi mogel biti, kot je rekel Žalem, bolj povezani, pa tudi nekak strmet k razvoju in napredku države in vsega, za čemer stojimo kot narod. Kaj bi vi spremenili v Sloveniji? Ja, najprej prva stvar, ki bi jo spremenil v Sloveniji, je, da bi več denarja dal za šole, za znanost, za vse tiste ljudi, ki se hočejo učiti, pa ki hočejo v Sloveniji nekaj spremeniti. Pa tudi štipendije bi bilo treba dvigniti zaradi tega, ker so takšne, kot so trenutno za nas, na žalost, premajhne. Ja, definitivno, kar se tiče šolstva, smo zmožni, da poboljšamo stvari, kot so zdaj. Vendar je res, da večinoma primankuje denarja, kar se tega tiče, saj še kar imamo starejše učbenike, v veliki količini šol se vedno uporabljajo stari načini metod, vendar pa so napredki že prišli, kar se tiče tega, da veliko bolj smo računalnisko, se začnemo učiti tablice, naprimer nova stvar, ko se začela uporabljati med poukom. Maj, še ti kaj? Je mogoče ne toliko spremeniti, kot pa še nadaljno spreminjati neko mišljenje napredno k razvoju, ne toliko po teh starih metod, ampak upeljati neke nove, kot si že ti rekel, neke tablice z novimi metodami spreminjati učenje, vsaj kar se tiče na področju šolstva. Po mojem bi tudi čez zgodovinske probleme mogli enkrat stopiti čim prej, da se nehamo obadati zgodovino, pa da stopimo dejansko v prihodnost, ker
smo tudi država in narod, ki je sposobna iti naprej v prihodnost svojo majhnostjo pa svojo pametjo, ki jo posedujemo, to vedno znova dokazujejo naši, kdorkoli že športniki, znanstveniki, kogarkoli vzamemo za zgled. Ampak tudi tega bomo sposobni, pa tako sta prej rekla, samo če bomo delali skupaj. Ja, zanimivo, da omenjaš ravno zgodovino, ker meni se zdi, da še vedno imajo nekateri Slovenci, res je, da zgodovina se ne sme pozabiti oziroma da se moramo učiti iz nje, vendar nekako je pa treba stopiti čez probleme, ki smo jih imeli v zgodovini z našimi menimi državami pa s komerkoli drugim in se nekako povezati skupaj, da gremo naprej in da se učimo iz zgodovine, ne pa da je vedno nekje zapisano oziroma da se nekako svari, kaj se lahko zgodi, če se pač povezujemo.